znamenje križ, ki naj te spominja na Kristusov križ kot znamenja služenja in odrešenja. Tebi, brat v Kristusu, Bojan Prosič, pa za tvojo inšpektorsko službo izročam ustavo in statut kot pravni red naše cerkve, za izpolnjevanje katerega si tudi ti odgovoren. Za oba pa prosim Božji blagoslov, bodi z vama, da bosta lahko mnogi v blagoslov. Molimo. Naš Bog in Gospod, sprejmi našo zahvalo, da tvoj vinograd, naša evangeličanska cerkev na Slovenskem, ne ostaja brez zvestih delavcev, brez duhovnega in posvetnega vodstva. Kličemo pa k tebi, obdaruj oba nosilca službe, škofa in inšpektorja, s tvojo močjo izvišav, s tvojim duhom resnice in moči, tako da bosta svoji službi zvesto opravljala. Krepi njune telesne in duševne moči ter sposobnosti, tako da bo njuna največja skrb nemoteno oznanjevanje evangelija ter istočasno skrb za rast medsebojne krščanske ljubezni. Naj njuno delovanje pripomore k rasti resničnega občestva, v katerem ne preneha hvaljenje in slavljenje tvojega imena in kjer bo navzoče mirno sožitje z vsemi ljudmi. V Jezusovem imenu prosimo za tvojo pomoč, naš Bog. Usliši našo prošnjo. Amen.